Poštovani člani Združenja predstavnikov Agrarne skupnosti Slovenije. Prav vse vas lepo pozdravljam, predvsem pozdravljam tudi nekaj dam, ki so prišle med nas, tako da upam, da bo skupščina v redu potekala. Pozdravljam tudi morebitne predstavnike sedme sile, ki naj bi poročali o tej skupščini. Rad bi vam še sporočil, da se nam okoli pol 12. ure pridružijo predstavniki ministrstva za okolje, za kmetijstvo in okolje, to je državna sekretarka Tatjana Strniša, gospod Andrej Hafner, med nami je že Matjaž Andrejašič, ki bo sodeloval ravno tako v tej okrogli mizi. Povabili pa smo tudi še predstavnike gospodarske zbornice oziroma kmetijske gospodarske zbornice, ki pa potrdila žal, da nismo prejeli, računamo pa, da se bodo mogoče deležili tekom same skupščine. Da bi skupščina potekala nemoteno, predlagam v skladu s statutom delovnega predsednika, ki bo vodil to skupščino, gospoda Bojana Tavčarja. Prosim vse, ki imate plave kartončke, če je ta predlog, o tem predlogu glasujete. Kar vidim, da je večina, je to proti. Hvala lepa, ugotavljam, da je predlog sprejet soglasno in prosim gospoda Bojana Tavčarja, da prevzame svojo dolžnost. To je gospod Bogovi Breznik, tako da ima tudi
Republike Srpske i Podgorje, da smo dobro sodelovali, torej seveda smo bili javno tudi predstavljeni. Potem bi pa še dal razširitev teh nadomestnih te točke, torej šeste, ki pa bo govorila o nezaupnici. Nezaupnico pa predlagam, da razpravljamo o premrlu Franković, gospe Franković, gospodu Koncu, gospodu Variču in gospodu Sikušku. Zakaj in kaj bo povedal, ki je in je zelo spodrceno, ko bomo poslušali to četrto točko poročila v delu Združenja predstavnikov agrarnih skupnosti. Če pa zdaj še želi kdo, da prej pove o teh drugih, kaj so pomenili. Ne, ne, zdaj je bilo samo v delu predvedo. Seveda, če želi, če se želi, potem ja, zlače pa v delu. Hvala lepa. Še kdo se javlja za besedo? Jaz mislim, da kaj je okolj, se snema cela skupščina. Ja, se lahko snema, ne? Kaj, da bo napisovanje, če se lahko snema, ne, da bo problemo. Dobro, kaj bo za svoj skupščinati? Dobro snema. Dobro je to. Člana agrarne skupnosti. Leopold Lamont, član upravljanja odbora ZPASS. Daj na glasovanje, ali ste za to, da se lahko se jaz snema. Si. Je kdo proti? Pravim, da ni nič proti. Pozdrav sem, prihajam z Raškega,
Pri nas je že vse cvetil, cvetil orgen, cvetil tudi trpa, če cveti, jaz mislim, da bo tudi topšen bor, nekaj zacvetel iz tega. Jaz se bi samo najprej zahvalil prejšnjemu vodstvu za delo, ki ga je pravil, s tem, da je stalno sledilo našemu delovanju na Tržaškem in naših srednjah in Jusih, moram povedati, da je kar parkrat se je nas obiskali in posebno še moram se zahvaliti odvetniku Andrejašiču za delo, ki ga je vlago, za trud, ki ga vlago za naše, za naše priznanje agrarne skupnosti. V zavezbu. Nas je tudi obiskal, smo bili stalno na stiku in morali smo se veliko zahvaliti. Upamo, da bo ta zakon šel čim prej skozi, vsaj približno od našega odjeta, če ne bo dobro še kršiti popravkov. Začuda me samo nekaj, da sem bral v Primorskih novicah 6. februarja, če se ne motim, se strani ene politične stranke, ki nasprotuje temu zakonu in to ne malo zaskrbljuje, ker s poudarkom prav na priznanju agrarne skupnosti kot pravo na sebe tisto, kar smo mi v zamejstvu. Ker samo tako lahko mi ohranimo take agrarne skupnosti, kakor so, ker drugače to bi bilo razprodano, kakor se dogaja tudi v Sloveniji. Samo na ta način, za naše pojme, ne govorim za mora ostati to, ker samo to in s tem se mi lahko pravimo. Čim bomo videli razgrobljeni in medije, potem je konec nami. Prosim, da ni to polaro na vestu vsem, da če vidite, da ne bi sledili istemu poročilu v Primorskih novicah. Ima nešto, da se zahvalim in upam, da bo tudi prihodnji predsednik ali predsednik Primorska, da bo sledilo to, kje je sledilo sedanje. Hvala gospodu Nožetu za delo in to upravo. Aktivnost
zastopanje interesov gradnih skupnosti na severni bolji, člani upravnih odborov, da so obiskovali različne institucije, oziroma se dobivali z predstavniki institucij, ter tam zastopali interese gradnih skupnosti. Postavili najmanj dela na zakon o gradnih skupnosti, zakon o nepremičninah, ter na delovna sprememba zakona o gradbi in zakona o gradnji prostora. Delovna skupina za pripravo predloga zakonske rešitve problematike agrarne skupnosti na Mrhovi je predelovala, zastopana se tam Matjaž Andrejašič in se udeleževal v sestanku na Mrhovi. Aktivno delovanje pri naslednjem nove zakonodaje in gospodarjenju s gozdovi, posod je tudi malo že točka, ki sem na to postavil, tukaj smo sodelovali z Zvezo rastlinskih gozdov in kmetijstvo gozdarske zbornice Slovenije, predvsem jih reči ta petni člen zakona o gozdovih, ki govori o pravicah lastnika gozda oziroma o tem, kaj lastnik gozda mora dopustiti. Predvidel odnos z vsemi inštitucijami, ki vplivajo na agrarne skupnosti. Hkrati z zastopanjem interesov so se tudi potekala pretekle aktivnosti v to sločenje. Spodobno smo podpirati člani za vse reševanje pravne problematike, ki pomoč organiziranja gospodarjenja. Na zapasi so smo prejemali vprašanje iz državnih članstva. Te vprašanje mogoče ni toliko, kot bi si jih želeli, oziroma na vsem sekretarnim mnenjem predstavljajo en majhen delež. In člani upravnega odbora, oziroma ostali smo se po najboljših močeh članstva pomagali, da iskati odgovore na njihovo problematiko. Organizirane strokovne izobraževanje za člane zaglasnih svet za različnih področij. Organizirana je bila strokovna diskusija v Avstriji, na Avstrijsko-Koroško, ter v organizaciji Kozarskega inštituta se je del članov upravno odrežil strokovne diskusije na temo lesne biomase. Pod 8 pripravljate dobročno strategijo za ta SSR, ki vključuje tudi možnost pridobiti status društva v javnem interesu. Strategija ni bila pripravljena, dolgoročna in v okviru priprave zakona o gradnji skupnosti so potekali tudi dogovori o tej možnosti, da društvo postavi društvo v javnem interesu. Intenziviranje teh pojavnosti pa se vsem problematike SSR do javnosti. Ob aktivnosti združenja smo jih imeli recimo te predstavitev zakona skupščine, smo se pojavili tudi v medijih. Aktivno iskanje podpornih delovanja za FASS, glavni odbor si je predvidel za predobitev dotacije, to bo predstavljeno v finančnem poročilu. V letu 2013 smo se neuspešno prijavili na razpis, smo bili tudi letos uspešni v finančnem poročilu. Hvala lepa za podano poročilo. Prosim predsednika nadzornega odbora za poročilo o delu nadzornega odbora. Lep pozdrav vsem skupaj. Jaz sem zdaj nakratko podal to poročilo, mogoče je bilo kar dosti dela, nekaj smo imeli tudi v nadzornem odboru, tako da boste slišali. Se pravi, članom nadzornega odbora, predsednik Svetlice Sivošek in član Rajko Marenčič, so se sestavili torej 1.4.18. na naslovu gradnje Poljbegane 11. v Ljubljani. Član nadzornega odbora Nina Recepa je še pred to sejo podal odstopno izjavo s funkcije člana nadzornega odbora. Nadzorni odbor je besprizen z namenom in skladu z 64. statuta Združenja poslovnih programov skupnosti Slovenije. Finančno poslovanje združenja je v obravnavanem obdobju potekalo preko poslovnega računa, v manjši meri pa tudi z gotovino. Šlo je za gotovino prejeto plačila kotizacije deležnicov druge letne skupščine, se pa na sami skupščini in pri izvedbi strokovne ekskurzije članov se pa s Avstrijo na dan ekskurzije. Računovodstvo združenja je gotovino dve godine položilo na račun združenja takoj po prijemu gotovine. Na dan 31.12.2013 v blagajni ni bilo gotovine.
pri delu nadzornega odbora sta sodelovala tako generalna sekretarka kot računovodkinja, ki sta predložila naslednje dokumente. Se pravi članski imenik, zapisnik seje upravnega odbora, v katerih je opredeljeno upravljanje z finančnimi in drugimi materialnimi sredstvi združenja, bančne spiske, donatorske in sponzorske pogodbe, bilanco finančnega poslovanja s kreditnimi karticami, skrajni konte, izkaz poslovnega izida in druge listine, ki se nahajajo v fasciklu, ki ga vodi računovodstvo oziroma generalni sekretar. Nadzorni odbor je prejel predloženo dokumentacijo in ugotovil, da so bila denarna sredstva uporabljena v skladu s pravili, sklepi upravnega odbora in za namen opredeljen v finančnem načrtu leta 2013, da so finančni izkazi korektni in da je poslovna dokumentacija pravnoško urejena in zgodno vodena. Generalni sekretar in računovodkinja sta na postavljeno vprašanje podala pojasnila, kje je bilo to potrebno. Predsednik nadzornega odbora je bil v sproti seznanjen z odločitvami upravnega odbora, zato se je bil osebno prisoten na vseh sejah tega organa. Nadzorni odbor združenja je obravnava eno pisno pritožbo zaradi domnevnega pravilnega ravnanja z gotovinskim denarjem in preglednimi medsebojnimi odnosi, ki jih je pod navedenim naslovom podal dne 17.9.2013 predsednik združenja. Prijeta pritožba je bila obravnavana kot pobuda za izredni finančni nadzor v zvezi z izvedbo strokovne ekskurzije dne 5.8.2013 v Avstrijo. Pisno pritožbo je v tem smislu nadzorni odbor obravnaval na seji dne 24.9. ter z ugotovitvami seznanil pritožnika in obvestil upravni odbor združenja, kot je predvideno v poslovniku. Zadeva je bila nato obravnavana še na seji upravnega odbora dne 12.11.2013, ko je bilo ugotovljeno, se pravi točno število udeležencev ekskurzije, kar je bila tudi podlaga za ugotavljanje korektnosti ravnanja s finančnimi sredstvi. S končnimi ugotovitvami je nadzorni odbor obvestil dne 18.2.2014 upravni odbor, dne 20.2.2014 pa je bil končni sodnik poslan tudi pritožniku, se pravi predsedniku združenja, ki naj ni imel pripomb. Nadzorni odbor predlaga, da skupščina sprejme poročilo nadzornega odbora, saj je bilo ugotovljeno, da je združenje predstavnika organov skupnosti poslovalo zakonito ter v skladu z določili zakona o družbih in slovenskim računovodskim standardom. Nadzorni odbor predlaga skupščini, da glasuje za razrešnico predsedniku združenja za proračunsko poslovanje za leto 2013. Se pravi, gospodom Žetu, da se pač potrdi, torej razrešnica. To pač predlagamo za to skupščino. Odgovor na kako potrebno vprašanje. Prosim še predsednika častnega sodišča za poročilo. Lepo pozdravljam v mojem imenu. Na ustanovni skupščini v Sežani, ko sem sprejel to funkcijo, sem, če se spomnite, rekel, da sem prepričan, da častno sodišče v tem obdobju in nadaljnjem obdobju ne bo imelo posebnega dela. No, žal mi je častno sodišče v sestavi car Mari iz Rižane, prosim, da je drugje in jaz posebno v letu 13 se nismo sestavili, da bi reševali nastale težave zaradi oddaljenosti in zaradi tega, ker smo nastale težave reševali na korespondenčni seji in na sejah upravnega odbora, na kateri se bila vedno prisotna vsaj dva člana. Častno sodišče je v tem obdobju prejelo dve prijave oziroma na znanitvi utemeljenega suma kršitev statuta ZRPAS 9.11.2013. S tem naznanilom je predsednik Anton že očitno generalnemu sekretarju kršitev 56. člena statuta, ker mu ni posredoval podatkov,
dostop do elektronske na poštne opredana agrarne.skupnosti@gmail.com. Ker je bila v januarju 2014 odprta dodatna uradna elektronska pošta info@agrarne.si in niso bile opravljene potrebne spremembe najprej so in drugi dokumenti, je upravni odbor na svoji 8. seji sprejel potrebne ukrepe za rešitev omenjenih težav. Na drugo naznanilo, utemeljenega suma kršitve statuta z vas z dne 7.12.2014, s tem naznanilom pa predsednik Antonov že navaja sum kršitve 50. člena statuta z vas, generalnem sekretarju, ker ni pravočasno posredoval sklepa Agencije Republike Slovenije za kmetijske trge in razvoj podeželja o zavrnitvi vloge z vas za nepovratna sredstva. Tudi to je zadevo častnega sodišča raziskala in ugotovilo, da je bila vloga zavrnjena zaradi procesne napake pri pošiljanju pošte, zato menimo, da je nesmiselno vlagati pritožbo. Častnega sodišča svoje mnenje na obe naznanitvi suma kršitve statuta posredovalo članom upravnega odbora in nadzornega odbora in predlagalo spremembo oziroma dopolnitev statuta ali izdelavo poslovnika z natančnejšo določitvijo del in nalog predsednika in generalnega sekretarja. Častno sodišče meni, da so bili omenjeni sume predsednika posredovani častno sodišču nepotrebni, ker so se leti reševali na sejo upravnega odbora o prisotnosti predsednika in generalnega sekretarja. Toliko je moje vidno. Hvala. Prosim še Jelena za finančno poročilo. Hvala, da vam tudi moje vidno. Pač zdaj, v letu 2014 smo odločili, da je na našo delovanje tako. Stroški so nastali za letno kupščino v Rukovici, to je v roku 855 €, potem je bil najem dvorane v znesku 3600 €. Izvedli smo ekskurzijo v Avstrijo, kjer smo imeli strošek za toplem obroku, ki smo ga pobrali na kotizacijo, 301,40 €. Ekskurzija v Avstriji je bila v številka 501,40 € za topli obrok. Potem je bila pristojbina za cesto 81,90 € in ekskurzija prevoz v avtobusa 1072 €. Potem smo imeli sejo v agrarni skupnosti Mojstra Nadolje, kjer smo obeležili prvo obletnico delovanja in smo imeli strošek za torto v znesku 27,37 €. Potem je okrogla miza za pripravo zakona, je bil strošek 343,89 €. Imeli smo nekaj drobnega materijala, baterija za te stvari 6,94 €. In stroški, ki so nastali na bančni, je bilo 126,41 €, poštna znamka kuverte 650,66 €. Vse stolice za glavo zaključnega računa je bil strošek 114 € in vzdrževanje internetne strani urejanje nekaj 66 €. Člani smo dobili tudi povračilo za stroške kilometrine upravnega odbora v znesku 479,76 €. Povračilo za telefon je bilo v lanskem letu izplačano v znesku 65,34 €. Skupaj so bili ti odhodki v znesku 5624,51 €. Prihodke smo pa nabirali iz članarine 2750 € je bilo vplačeno članarin. Donacije, ki smo jih dobili in sponzorska sredstva v znesku 1495 €. Prispevek članov za skupščino je bil 1130 €.
prispevo članov za ekskurzijo v Avstrijo 1920 evrov in pozitivne obresti na bančnem računu €86. Skupaj prihodkov 7296,68 evra. Tako da smo izkazali presežek prihodkov nad stroški v znesku 1672 evra. Bilančna stanja na dan 31.12.2013 so bila na terjatvah do članov 150 evrov, to je iz naslova tri agrarne skupnosti in niso poravnale članarine za članstvo. Potem je stanje na transakcijskem računu v znesku 2682,53 evra, obveznosti neizplačane do članov iz naslova kilometrine 187,36 evra, obveznosti do dobaviteljev, neplačen račun 114 evrov in stanje zaključenega sklada je znašalo, to je presežek prihodkov iz leta 2012 in 2013,2658 evrov. Hvala lepa. Jaz bi prosil za verifikacijsko komisijo za poročilo. Bom povedal, verifikacijska komisija.